Ne vem, če se ljudje zavedajo, kako je Srečko Kosopelj mlad. Predstavitve knjig, branje poezije, jaz mislim, da so to stvari, ki imajo še potencial, da lahko zrastejo, ker ljudje v tem norem, tudi z digitalnimi informacijami napolnjenem času to rabimo. Tudi tisti pisatelji, ki smo jih najbolj spoštovali, njih cenimo, v slovenski literarni zgodovini so se zelo, zelo grdo obnašali do svojih ženskih kolegic. Vladni podcast Go See. Lepo pozdravljeni v najnovejšem, že 39. Go See podcastu, ki ga za vas pripravljamo na Uradu Vlade za komuniciranje. Z vami sem Petra Prešeren Golob. Danes se bomo pogovarjali o dnevu, ko praznuje knjiga in vsi bralci tega sveta. To je 23. april, ki smo ga obeležili včeraj. UNESCO je ta datum izbral simbolično. Med drugim sovpada z obletnico smrti Williama Shakespeara in Miguela de Cervantesa. Z današnjo gostjo se bomo pogovarjali o brezmejnosti knjige in zato morda ni naključje, da prihaja iz Urada za Slovence v zamejstvu in po svetu. Državna sekretarka Vesna Humar, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Dovolite, da vas za začetek najprej malo predstavim. Diplomirali ste iz primerjalne književnosti na Filozofski fakulteti in novinarstva na Fakulteti za družbene vede. Bili ste zaposleni v več slovenskih medijih, med drugim ste bili odgovorna urednica Primorskih novic, vodili pa ste tudi koordinacijo čezmejne skupine za kandidaturo Nove Gorice z Gorico za Evropsko prestolnico kulture. No, raziskovalno pa se ukvarjate z zgodovino izseljenstva. Zdaj, knjiga in branje sta zagotovo vaša vsakodnevna spremljevalca, ne le zasebno, ampak tudi profesionalno. Kaj vam pomeni Svetovni dan knjige? Absolutno, knjige v mojem življenju pomenijo ogromno in tudi Svetovni dan knjige se mi zdi en tak zelo pomemben trenutek za razmislek o tem, kaj pisana beseda pravzaprav pomeni ne samo v življenju posameznika, ampak tudi v družbi nasploh. Prav je, da se obdajamo s knjigami, niti ne prav, lepo je v bistvu, da se obdajamo s knjigami, da beremo pisana besedila in da si skozi njih pravzaprav odpiramo domišljijo. Še znamo kot družba praznovati Svetovni dan knjige, praznovati knjigo? Kako ste ga morda praznovali vi? Mislim, da znamo. Jaz sem ga praznovala na en tak zelo poseben način. Pri nas doma v moji domači vasi v Prvačini smo obeležili 200. obletnico šolstva v kraju z eno tako lepo prireditvijo, na kateri sem sodelovala skupaj z otroki iz osnovne šole, ki sem jih tudi malo mentorirala, tako da smo skupaj odvodili in oblikovali ta program. Tako da je bil en tak res poseben način v svoji domači šoli, ker se mi zdi, da je ponavadi šolska knjižnica tudi prvi prostor, v katerem otroci pridejo v stik s knjigami in s knjigo. In knjiga je tista, ki nam daje domišljijo, omogoča vstop v nove svetove. Slaven citat je, če ne bereš, živiš eno življenje, če bereš, živiš več tisoče. Ne? Se mi zdi, da se včasih govori o branju kot o neki taki pasivni dejavnosti. Pa v resnici sploh ni tako. Bralci so zelo aktivni. Pisana beseda namreč pušča res, tako kot ste rekli, veliko prostora. Ko mi beremo knjigo, si potem v glavi predstavljamo ljudi, njihove glasove, predstavljamo si prostore, predstavljamo si vse to, kar nam beseda opisuje, in to v bistvu nas aktivira, ne pasivizira, čeprav res na prvi pogled se zdi, da nekdo, ki sedi in bere knjigo, je najbolj pasiven človek na svetu. Tako se zdi, na prvi pogled, v možganih se pa dogaja vse drugo. Živo, ja. 1000 svetov, ja, res. Noč knjige vsako leto povezuje številne dogodke. Letošnja tema je sožitje, še kako primerno v današnjem času, in navdih so verzi Srečka Kosovela. Do njega se bova še sprehodili v najinem pogovoru. Kako pomembni so taki skupnostni trenutki za kulturo branja? Ja, branje tudi ni osamljena dejavnost, po mojem. Marsikje se oblikujejo bralni klubi ali pa literarni klubi. Jaz sem se, mislim, da to je zdaj že kakšnih 20 ali pa 30 let udeležila delavnic v projektu Beremo z Manco Košir, kar je bilo zame izjemno zanimivo. Pogovori o knjigah, druženje, ob knjigah tudi glasno branje, konec koncev so izjemno zanimiva stvar in stvar, ki ima po moje kar prihodnost. Slišim tudi, da vse več, predvsem mlajših ljudi, pa tudi starejših, ki imajo mogoče težave z očmi, posegajo po audioknjigah, kar se mi zdi, da je
v tem kontekstu novih digitalnih možnosti ena taka novost, ki je lahko zelo, zelo koristna in zelo približa knjigo ljudem, predstavitve knjig, branje poezije. Jaz mislim, da so to stvari, ki imajo še potencial, da lahko zrastejo, ker ljudje v tem norem, tudi z digitalnimi informacijami napolnjenem času to rabimo. Že sami ste omenili ta tehnološki napredek, ki omogoča, da je knjiga morda bolj dosegljiva, kot je bila nekoč. Kje je zdaj mesto v tem sodobnem digitalnem svetu? Se knjiga zna prilagajati, se seli tako v audio prostor, kot morda tudi na te e-bralnike in tako naprej. V bistvu se razvija, skupaj s tehnologijo, bi lahko rekli. Knjiga se vrača, jaz sem prepričana. Recimo tudi podcasti so en tak primer koraka naprej, ki je hkrati do neke določene mere tudi korak nazaj, ne? Se pravi, priljubljenost podcastov v veliki meri izhaja tudi iz tega, da smo gledalci, poslušalci, bralci prenasičeni z nekimi formati, ki so stališča naše pozornosti izjemno zahtevni. In imamo željo in voljo po preprostih stvareh, po tem, da pač nekdo govori in ga mi poslušamo. In se mi zdi, da se knjiga vrača na enak način in da je v bistvu bralniki in format e-knjige pri tem pomagajo, zato se mi zdi, da je v bistvu že Biblos, tako kot je bil zasnovan, je bil izjemno dober portal in ga je uporabljalo res ogromno stvari. In zdaj, ko bi sela po nekaterih začetnih težavah, ki so logične, ko zaštartaš en projekt na novo, se mi zdi izjemno hitro in intenzivno uveljavlja. Jaz verjamem, da marsikdo, ki ni imel volje, da stopi do krajevne knjižnice in si tam izposodi tiskan izvod knjige, je zdaj zelo, zelo priden in reden bralec e-knjig. Pa tudi na potovanju ni treba več pakirati po 10 knjig, tehtati kovčkov, ne? To je bil ta odhod sploh če je bil z letalom, je bil odhod na počitnice včasih za našo družino konkretno lahko zelo naporen. Pa vi osebno, kaj imate raje, audio knjige, e-bralnike ali tiste klasične knjige, kjer šelesti papir pod prsti? Mislim, lepo je, ne, brati na papirju. Jaz imam rada tudi antikvariate, imam rada tisti vonj po starem papirju, rada brskam po knjigarnah, čeprav brskanje po knjigarnah je zelo drag šport, ne, sploh če nimaš samodiscipline in jaz je nimam. Ampak tako, zato vsakodnevno branje, priznam, imam bralnik že kar nekaj časa, v bistvu sem začela pred 10 ali pa več leti z Amazonovim bralnikom in tako zdaj nadaljujem in sem se kar naučila na bralnik. Na začetku se mi je zdelo, da bom zelo pogrešala to romantiko papirja in tudi malo jo, ampak odtehtajo drugi vidiki. Predvsem človek lahko bere v postelji ali pa na plaži, ne, kar je z enim Tolkienom ali pa kaj takega zelo težko, ker se lahko tudi poškoduješ, ko ti pade na nos. Plus lahko bereš, jaz zelo rada berem, preden zaspim, in če imaš bralnik, pač ne motiš ostalih v sobi, pa tudi pač lahko si prilagajaš velikost črk in ko pridejo gospe in gospodje v neka določena leta, tudi to odigrava svojo vlogo. Praktičnost pretehta nad romantiko potem. Ja, tako je. Če pogledava nekaj podatkov, naša država se po deležu bralcev uvršča okoli evropskega povprečja oziroma smo celo med vodilnimi v južni in vzhodni Evropi. In po izsledkih raziskave Knjiga in bralci iz leta 2024 je v zadnjem letu eno knjigo v slovenščini, ki ni bila povezana ne z delom, ne s študijem, prebralo 58% prebivalcev Slovenije. Kako bi vi ocenili stanje bralne kulture pri nas? Meni se zdi to kar dober rezultat. Sicer pač statistični podatki so lahko zelo različni, do neke določene mere tudi zavajajoči, ampak mislim, da Slovenci še imamo stik s knjigo, da nam že knjiga kot objekt nekaj pomeni, da imamo v hišah knjižne police in na njih dejansko knjige s stranmi, ne maket knjižnih zbirk. Ne zgolj za okras. Kot se tudi dogaja marsikje, ne. In da še vedno povezujemo knjigo, se mi zdi, s tistim temeljnim občutkom pripadnosti pač jeziku, kulturi in s tem tudi narodu. V Sloveniji je jezik in skozi jezik še posebej književnost, se mi zdi tudi civilizacijska in politična kategorija. Mi nimamo literature za okras, razumemo jo kot nek
nek temelj naše identitete in ščit našega obstoja in se mi zdi, da to še vedno živi, no, čeprav se časi spreminjajo. In zato ima tako pomembno mesto, ne? Absolutno, in se mi zdi, da tudi starši berejo svojim otrokom, to je sploh ena taka lepa navada, ključna navada, no. Tako da upam, da bo še dolgo tako, bi bilo pa res treba za to tudi poskrbeti in o tem mogoče malo bolj intenzivno razmišljati. Omenili ste to lepo navado, ne? Da marsikateri starš bere svojim, oziroma marsikateri starši berejo svojim otrokom. Kje pa je največji izziv, bom rekla, katero starostno skupino navdušiti nad branjem? So to otroci, so to morda mladostniki, ki imajo še številne druge interese, ali so to odrasli, ki dostikrat ne najdejo časa ob kupu vsakdanjih obveznosti? Jaz mislim, da mladi odrasli. Tam se sploh, se mi zdi, zgodi neka prelomnica, ne? Na vseh kulturnih področjih. Imamo v Sloveniji izjemno uspešno umetnostno vzgojo, se pravi izjemno dobre pedagoške programe za osnovnošolce in potem tudi za dijake. Tako da pač je bralna značka, je potem itak da obvezno branje v vseh recimo fazah izobraževanja, odhajajo v gledališče, odhajajo na koncerte, imajo res stik, ampak potem, ko prideš na fakulteto, se to nenadoma prekine in tu se mi zdi, da je en velik izziv, no. Se pravi študentje in potem mladi odrasli, ljudje, ki intenzivno se ukvarjajo s svojimi karierami, ki potem dobijo družino in imajo majhne otroke in jih res, tako kot ste rekli, pač običajno življenje res posrka, bi rekla, in mogoče malo zmanjka časa, tako da bile so že debate o kulturnem vavčerju ali pa o kulturnem bonu, ki bi pripadel ravno državljanom, ki dopolnijo 18 let, torej ravno na tem, bi rekla, prelomu, no, ko se oblikujejo neke odrasle navade oziroma navade v odraslosti. In ravno pri teh mladih odraslih ali pa mladih, kako zelo pomembno je to branje, kako to vpliva na njihovo družbeno angažiranost, na njihovo sposobnost kritičnega mišljenja, sploh v času recimo dezinformacij, ki so zdaj tako aktualne, je to še toliko bolj pomembno, ne? Mislim, poglejmo, v kakšni Evropi živimo, ne. Živimo res v enem prelomnem zgodovinskem trenutku, se mi zdi. Populistična gibanja dvigajo glavo vse povsod. Sicer da recimo, da neke liberalne, demokratične sile še držijo korak, v nekaterih državah bolj, v nekaterih državah manj uspešno, da ne bo pomote, tu ne gre zdaj za vprašanje konzervativno, liberalno, pač vse politične ideje imajo mesto in morajo imeti mesto in prostor v nekem demokratičnem prostoru, ampak neki približki politike, se pravi ideje, ki so samo všečne floskule in ki v resnici nimajo neke vzdržne podlage, ki bi omogočila, da iz teh parol nastanejo tudi neki politični ukrepi, ki so dobri za prihodnost ljudi, najbolj učinkujejo takrat, ko pri občinstvu ali pri volilnem telesu umanjka ta premislek, to kritično mišljenje, ki ste ga omenili. In branje je v tem pogledu ključno. Jaz bi tu šla malo širše od knjig mogoče, ne, saj to ne pomeni samo brati knjige, brati literature, pomeni tudi brati članek, pomeni tudi pač poslušati podcast, pomeni ohraniti neko psihično kondicijo in neko sposobnost koncentracije, zato da se lahko skozi malo daljše, malo kompleksnejše stvari pregrizeš in da na koncu od tega nekaj imaš. Jaz mislim, da bi morali to vzgajati v mladih ljudeh, se pravi sposobnost osredotočanja in sposobnost vztrajanja pri konzumiranju nekega sporočila, ker drugače bomo res pristali pri tem, da bodo delovala samo instant sporočila, v bistvu instant sporočila so sploščena, lahko so tudi čustveno izjemno močna, lahko so tudi zelo privlačna in zanimiva, lahko so smešna, lahko nas, ne vem, razjezijo, prestrašijo, čustveno aktivirajo, ampak so v bistvu prazna, ne slonijo na ničemer, lebdijo v zraku. In nažalost imajo tudi največji doseg, ne? Nažalost, ja, ker je po svoje tudi logično, ne, pač tako deluje človeška psiha, ampak
vsak od nas, ko odraste, mora nekako dozoreti v spoznanju, da ne more sprejemati odločitev samo na podlagi svojih občutkov, ker v življenju tega ne počnemo, ne? V svojem vsakdanjem življenju. Mislim, da pač večina od nas ima občutek zvečer, da se mu ne da si umiti zobe, ne? Ampak si jih, zaradi tega, ker pač razumemo, ker smo racionalna bitja, kaj to pomeni za naše zdravje in za našo prihodnost. In enako tudi, če recimo, ko sprejemamo politična ali pa širša družbena sporočila, moramo razumeti, da če mi čutimo v nekem trenutku jezo, ne moremo samo na podlagi tega občutka ali pa samo na podlagi tega čustva sprejemati odločitve, ampak da se je treba potruditi, pridobiti podatke in razmisliti. Jaz mislim, da je to ključno sporočilo, ki ga moramo dati mladim, ker jaz tudi, ko se srečujem z mlajšimi ljudmi, jaz velikokrat slišim ta stavek, ne. Jaz tako čutim, ne, tudi če, ne vem, ko smo se srečevali tukaj srednješolci, recimo na obiskih in predstavitvah dela vlade, pa je bilo zelo zanimivo, res z njimi, ne. Ampak so ti rekli, meni se zdi, da so tujci v Sloveniji velik problem in da nas ogrožajo, ne. Ampak ko si začel to, zakaj tako misliš, ne, si imel kakšno negativno izkušnjo, ne. Če pogledamo statistiko, ni grozna, če pogledamo statistiko priseljevanja, je v bistvu zelo primerljiva z drugimi evropskimi državami oziroma smo daleč pod povprečjem. Število kaznivih dejanj, ki bi jih zagrešili tujci v Sloveniji, v bistvu ni nič statistično posebnega, ampak na koncu si prišel do tega, ampak meni se vseeno tako zdi, ker jaz tako čutim, ne. Se pravi, da postaviš v bistvu nek čustven odziv nad racionalni razmislek in tu se mi zdi, da je spretnost branja in v bistvu odprtost in kondicija, ki jo branje daje človeku, ključnega pomena. Slovenija si prizadeva izboljšati bralno pismenost in krepiti bralno kulturo, ne? In letos smo tako prvič zaznamovali nacionalni dan branja, ne? Povezan z Manco Košir, ki ste jo že omenili. Kaj država še lahko naredi, da spodbuja branje? Prej ste že omenili tisto idejo o tistih kulturnih vavčerjih na nek način. Splošno izobraževalnimi knjižnicami mislim, da naredimo že veliko. Z nadgradnjo portala Kobisela smo naredili res veliko. Morda bi lahko pomagali ljudem pri nakupu bralnikov, morda bi lahko pomagali preko, predvsem starejši populaciji, preko Zveze društev upokojencev pri v bistvu pridobivanju osnovne digitalne pismenosti, ki omogoča e-branje, ker v bistvu e-branje res zelo povečuje dostopnost knjige, ne, ker prinaša dostopnost knjige tudi ljudem, ki dejansko fizično ne morejo od doma, recimo, ki ne pridejo do splošne izobraževalne knjižnice. Morali bi okrepiti dejansko sistem podpore založbam. Jaz se bojim, da knjižne založbe že kar nekaj časa se zelo borijo in v ekonomskem pogledu mislim, da za njih prihajajo še težji časi. Vprašanje za $1 milijon pa je, ali lahko z vsebinami v osnovnih šolah in v srednjih šolah še krepimo v bistvu, bi rekla, bralno sposobnost. Ne vem, se mi zdi, da včasih je to dvorezen meč, no. Da je mogoče narobe, da mladim toliko predstavljamo branje kot dolžnost in da bi mogoče morali narediti tudi kaj za to, da mladi ljudje dojamejo veselje, ki je in užitek v bistvu, ki je v branju. Se mislim, da ne vem, da podoben problem mogoče imajo tisti, ki promovirajo šport in zdrav način življenja, ne. Da pač kako nekako ponuditi aktivnosti, ki so res, ki so lepe, ki so prijetne, ki človeka zadovoljijo, ki ga navdušijo. Tako da v bistvu potem vgradiš branje ne zato, ker moraš, ampak pač zato, ker ti to nudi neko veselje, sprostitev. Ja. Tone Pavček je že pred leti rekel oziroma zapisal, ne, če ne bomo brali, nas bo pobrala. Nas bo pobralo, tako. Tako, ja. Mislim, to je sicer malo dramatično, tako. Ampak v bistvu do neke določene mere se strinjam, ja. Tudi v bistvu slovenski jezik je zelo odvisen od tega, da beremo.
že vi ste omenili ta izjemen projekt bralne značke. Že več kot 65 let navdušujejo mlade osnovnošolce za branje in danes v okviru bralne značke v svojem prostem času bere kar 70% osnovnošolcev. To so res spodbudni podatki, ne? Potem pa se zgodi tisti nekako prehod v mlade odrasle oziroma odraslo obdobje. In zdaj vprašanje je, kako to povezano s knjigo tudi nadaljevati potem, ko zapustimo šolske klopi. Verjetno eden od načinov je tudi z oživljanjem kulturne dediščine, ki nagovarja današnji čas. In tukaj seveda bom rekla, leto 2026 je leto pisatelja Srečka Kosovela, pesnika Srečka Kosovela in pisateljice Zofke Kveder. Ob tem so za Srečka Kosovela zapisali, da razglasitev ne pomeni le krepitve prepoznavnosti pesnika Krasa, temveč je to poklon umetniku, ki je ključno zaznamoval 20. stoletje, a svojo prodornostjo ostaja aktualen še danes, ne? Kaj ta obeleževanja pomenijo za kulturno identiteto države? Jaz mislim, da dosti. Če se vrnem malo k bralni znački, a veste, kako neverjetna stvar je bralna značka? Res, že toliko desetletij tradicije ima in vendarle, ne vem, lani so na Bolonskem sejmu predstavljali ta projekt kot najbolj sodoben, najbolj aktualen projekt v bistvu spodbujanja bralne kulture med mladimi. Tako da bralna značka je res eden od največjih ponosov po moje te države. In predsednik je trenutno zamejski pesnik Marko Kravos in ob tem, da imamo Tržačana na čelu Društva slovenskih pisateljev v Ljubljani, Marija Čuka, mislim, da to res zelo zanimivo, kako pomembno vlogo igrajo, ampak o tem kasneje. Začeli sva s Kosovelom. Jaz ne vem, če se ljudje zavedajo, kako je Srečko Kosovel mlad. On je izjemno mlad. 100 let po smrti je tisto, kar je on spravil na papir, pa ne vem niti kdaj, ne? Pač v teh nekaj letih odraslosti. Še vedno pred našim časom njegovi pogledi na Evropo, ko jih bereš danes, ti zazvenijo ne zgodovinsko, zazvenijo preroško. Tako da jaz mislim, da Slovenija še vedno ni zaobjela vse veličine Srečka Kosovela in je izjemno pomembno, da je leto 2026 Kosovelovo leto. Sej vemo, da pač s Kosovelovo zapuščino je povezan en tak literarno-zgodovinski škandal, ne, o tem, zakaj je legendarni Antonio Cvirk toliko časa pustil njegovo, bi rekla, sodobnejšo, ne, konstruktivistično poezijo v predalu. Pravijo, da zato, ker je bil pač konzervativen in tako, ali pa, no, se pustimo, različne so teze. To je kriminalka, ampak mogoče tudi zaradi tega, ker je začutil, da država potrebuje res neko veliko stopnjo modernosti, zato da lahko Kosovela sprejme na ustrezen način. Jaz sem se srečala z njim, mislim, da v 2. letniku srednje šole, tako malo bolj intenzivno, s tem njegovim sodobnejšim delom njegove poezije. In to meni je zaznamovalo zavedno, no? Tiste integrale sem prinesla domov z knjižnice sive, tiste s koncem 5 na prvi strani. In sem začela to brati in pač to je izkušnja, ki je ne pozabiš, tako da tisti, ki še niste brali Kosovelovih integralov, vam res zavidam, da vas ta poslastica še čaka v prihodnosti. Kaj pa Zofka Kveder? Tudi njeno leto je letos in jasno je, da ne gre le za obujanje spomina na njeno bogato literarno, pa prevajalsko in uredniško delo, ampak tudi neka spodbuda k razmisleku o vlogi žensk v preteklosti, sedanjosti in prihodnosti, ne? Ona je zelo poudarjala pomen te enakopravnosti, kulturnega dialoga. Prav tako, zelo aktualno delo v današnjem času. Sem vzdihnila zato, ker ženske, ne, mislim, ženskam dolgujemo veliko, se mi zdi, ženskim pisateljicam dolgujemo ogromno. Tudi tisti pisatelji, ki smo jih najbolj spoštovali, njih še danes in jih cenimo, v slovenski literarni zgodovini so se zelo, zelo grdo obnašali do svojih ženskih kolegic. Prav grdo, ne, Janez Trdina je Josipini Turnograjski rekel, da bi bilo bolje, da se ženske držijo, ne vem, kako je že rekel, ognjišča in zibeli in ostanejo daleč od peresa, ne. Pa tudi Ivan Cankar ravno
po pojavu Zofke Kveder, ki jo je cenil in s katero se je tudi dopisoval, je vseh ostalih, Pesjakovi, Nedlišek, Bartolovi in vseh ostalih, ki so bile pred njo, rekel, da kako že capljajo po široki poti, ki so jo uhodila moška stopala, nekaj tako podobno, nesramnega. Tako da se mi zdi, da v vlogi pisateljic v naši literarni zgodovini, pač to je nekaj, kar moramo malo popraviti, pa mislim, da je marsikaj bilo že narejenega na tem področju. To leto posvečeno Zofki Kvedrovi pa se mi zdi, da bo utrdilo ta trend, še posebej, ker gre za Zofko Kvedrovo, ki je zelo načrtno in programsko in z veliko strastjo in zavzetostjo dejansko pisala o tako imenovanih ženskih temah, ampak to niso ženske teme, to so družbene teme, ki žensko postavljajo v središče. In marsikdo, kot ste rekli, od moških avtorjev je v zasebni korespondenci celo priznaval njeno veličino, pa javno to ni bilo potem izrečeno. Fantje so branili svoje področje, to je pač običajna stvar povsod. Kje pa so ženske v literaturi danes? Je kaj bolje? Malo bolje, mislim, da je, ampak še vedno mislim, da statistično veliko najbolj branih in tudi najbolj kritiško priznanih literarnih del podpišejo moški. Prej sem se res zato popravila pri tej besedni zvezi ženske teme, ker se mi zdi, da to še vedno literarne ustvarjalke precej tako ovira, da zdaj bomo delili literarne teme na pač osnovne teme, življenjske teme, družbeno-kritične teme in pač vse, kar sodi zraven, zahtevne teme. In tako pa so pa te ženske teme, se pravi neke intimne, kot nekako postranske ali pa obstranske. In zato jaz se tudi velikokrat jezim, ko pesnik ali pisatelj, ki je ženskega spola, objavi svoje delo in se potem v kritiških odzivih fokusirajo vsi ravno na to pač spolno pripadnost človeka, ki drži pero, ki pa ne pa na težo in vsebino. Tako, ki bi morala biti danes že nekonsekventna, nebistvena, pa mislim, da ni. Še vedno imamo pisatelje in imamo ženske, ki pišejo. Še nekaj dela nas čaka na tem področju. In bilo je obdobje, ko sta kultura in umetnost nekako kazali pot na področju vključevanja in različnosti. Je še vedno tako ali se vračamo k konzervativnosti, ki jo lahko opažamo tudi v drugih delih družbe? Ali je našla ta konzervativnost pot tudi v umetnost? Ja, absolutno. Našla tudi v umetnost, pa ne samo skozi, bi rekla, produkcijski del te dejavnosti, v smislu, založništva ali pa produciranja video ali pa audio vsebine ali pa produkcije glasbe, ampak so tudi ustvarjalci, ki so se odločili za nek neokonzervativnost in me to zelo žalosti v bistvu. Pa ne zato, ker bi bile konzervativne vrednote same po sebi slabe, ampak zato, ker se mi zdi, da pri domnevnem vračanju k nekim tradicionalnim vrednotam, če to res so tradicionalne vrednote, potiskamo v kot posameznika, človeka, njegove resnične potrebe, njegovo resnično življenjsko izkušnjo, kar se mi zdi izjemno velik civilizacijski korak nazaj. Ne glede na to, kako si uredimo družbe, kakšna pravila sprejmemo, ne smemo odstopiti od tega, da posamezniku zagotavljamo svobodo in možnost, da sam odloča o svojem življenju in da si sam zgradi svojo identiteto, in se bojim, da smo to počasi začeli odrekati ljudem, kar je izjemno boleče. Se pozna tudi v umetnosti, čeprav po drugi strani pa še vedno ostaja umetnost najbolj odprt in najbolj širok prostor. In mogoče sem pa jaz sama konzervativna, malo kar se tega tiče. Ne vem, če umetnost mora biti programska. Mislim, super je, če je aktualna, ker je potem bolj zanimiva,
ampak umetnost ima ravno tisto moč v naši družbi, da ima vrednost in ima relevantnost sama po sebi. Torej ni pomembno, ni treba, da je umetnik angažiran v tistem dnevno političnem ali pa dnevno aktualnem smislu. Včasih celo si umetnik s tem, ko se odziva neposredno na neke aktualne dogodke, se mi zdi mogoče jemlje moč ali pa prostor. In kako bi odgovorili tistim, ki vidijo v kulturi ali pa v umetnosti ali pa v literaturi zgolj strošek in ne neko investicijo v našo identiteto in prihodnost? Verjetno strošek v umetnosti vidijo tisti, ki se umetnosti bojijo. Se mi zdi, da je to, sploh ko to govorijo politiki, velikokrat izgovor. Mi smo tudi v zadnjih 4 letih videli nekaj zelo, zelo grdih stvari. Videli smo referendum o pokojninah, ki je bil strašna stvar, pa ne toliko zato, ker zaradi samega vprašanja, mislim o tem, lahko se mnenja krešejo, ampak zaradi silovitega blatenja umetnic in umetnikov nasploh, ki so si ga privoščili nekateri politiki. In če bodo ti politiki odločali o kulturni politiki v prihodnjih letih, je mene kar strahno. Ker v bistvu ljudje, ki govorijo, da je umetnost samo strošek, se pravi, ponavadi se umetnosti bojijo, A, in B, bi radi umetnost kontrolirali, ne? Ker če razvijeva malo to misel, katera umetnost ni strošek? Tista, ki je vladajočim koristna, ne? Se pravi, ki je sposobna širiti njihova sporočila med ljudi, podpirati njihove ideje in njihove projekte, ki torej daje slikovno in glasbeno podlago zgodbi o njihovem uspehu. Tista umetnost je umetnost, v katero se splača vlagati. Tako da dajmo biti res, dajmo čuvati to, no. Vsi, jaz mogoče tudi, ne vem, sem šla gledati razstavo od Marine Abramovič in Ulaja, pa ne vem, nisem bila ravno prevzeta, ampak to ne pomeni, da ne razumem, kako izjemna sodobna umetnika sta in kako izjemno veliko sta v bistvu prinesla v širši evropski umetniški prostor. Torej, včasih moramo, tako kot so prej govorili, no, o politiki, podobne pri umetnosti, no, moramo razumeti, da imajo nekatere stvari vrednost same na sebi, in če presojamo svet samo skozi to, kaj nam v nekem majhnem trenutku koristi in kaj nam ne, bomo si porušili temelje, na katerih sedimo, ali, če povemo z bolj banalno metaforo, si odžagali vejo, na kateri sedimo. Sprejemati različnost, ne? Absolutno. In raznolikost. Ja. Omenili ste to financiranje, ne? Zdaj, te neki kulturni ali pa literarni dosežki ne nastanejo seveda čez noč. Kako pomembno je to predvidljivo, dolgoročno financiranje, da lahko ustvarjalci ne samo preživijo, ampak tudi ustvarjajo? Zelo pomembno. Dajmo se ozreti mogoče malo v Združene države Amerike, ne, pa v situacijo, v kateri so se oni znašli zdaj, ne. S to tako imenovano trumpizacijo. Prav vidi se, kako v bistvu njim manjka civilna družba, ki raste iz nevladnih organizacij in institucij, ki delujejo na področju kulture in umetnosti. Ni samo, da stalno financiranje kulturne ustvarjalnosti omogoči preživetje tistim, ki umetnost ustvarjajo, kar seveda, da je zelo pomembno, ampak vzpostavi prav nek humus, to je, mislim, če si predstavljamo, da zdaj mi betoniramo ploščo, ne, ki bo stala, civilna družba in profesionalne organizacije na področju kulture so tista železna mreža, ki jo postavimo, in če je ne postavimo, v bistvu vlivamo beton v prazno, ne, in bo prej ali slej pač počel in pač ta plošča bo izgubila svojo nosilnost. Tako da včasih, tako kot te železne mreže, včasih se mi zdi, te družbene mreže ne vidi, ampak odgovorna politika jo ohranja in krepi
ker se sicer družba in država sesujeta sami vase. In jaz upam, da bomo uspeli držati tempo in da bomo mogoče celo uspeli malo povečati delež bruto domačega proizvoda, ki ga namenjamo kulturi. V preteklih 4 letih so se sredstva nominalno višala, kar je dobro. Hkrati pa se delež proračunskih izdatkov ali pa delež BDP-ja ni tako zelo povišal. O tem bi, mislim, da morali razmišljati. Da ohranjamo to vezivo družbe potem, ne? Ja, pa tudi konec koncev neko ustvarjalnost. Zdaj ste danes umetnost pomeni tudi dodano vrednost, ne? Umetnost je povezana tudi s tehnološko ustvarjalnostjo, z inovacijami, z novimi proizvodi, tako pač materialnimi, ne, kot z novimi storitvami. Zelo težko brez umetniškega načina razmišljanja v tej izjemno kompetitivni globalni družbi ustvarjamo neke gospodarske presežke. In se mi zdi tako, kakor pri znanosti, ne, mi si želimo nekih tehnoloških aplikacij, ki bi jih potem prodali, pač vsi bi radi bili Elon Musk. Ampak če ti ne vzdržuješ in ohranjaš bazične znanosti, od katere ni nekega neposrednega v navednicah dobička, potem tudi tehnoloških presežkov ni. In če ti ne vzdržuješ umetniške ustvarjalnosti v svoji državi, potem tudi ni izjemnega dizajna, potem tudi ni filmskih nagrad, potem tudi ni, ne vem, kreacije novih proizvodov, s katerimi si lahko globalno uspešen. Se pravi, družba, ki ni ustvarjalna in velik del družbene ustvarjalnosti tiči v umetniškem sektorju, tudi ne more biti uspešna. In tukaj bi nadaljevala ta povezovalna moč kulture in literature, ne? Vodili ste kandidaturo za Evropsko prestolnico kulture leta 2025, projekt, ki je temeljil na čezmejnosti. Kaj vas je ta izkušnja naučila? Ta izkušnja me je naučila, da je treba pri stvareh vztrajati. Da je včasih res težko, ampak da razlike so na svetu zato, da nas bogatijo, so pa tudi prepadi na svetu zato, da čez njih gradimo mostove. Ni treba, da se o vsem strinjaš, zato da sodeluješ. To je tako mogoče banalno, ampak se mi zdi, da je izjemno pomembno, da se zapomnimo tudi v vsakdanjem življenju. Torej, ni treba, da se z nekom strinjaš, zato da z njim sodeluješ. Daleč od tega pa, da bi bilo potrebno, da ti je nekdo enak, zato da z njim sodeluješ. Torej, kultura povezuje morda tudi tam, kjer politika včasih ne zmore. Absolutno. Jaz mislim, da je v politiki veliko kulture in tudi v kulturi neke politike, ne? Ker vendarle ponavadi kultura širi neka širša družbeno relevantna sporočila. Je pa dosti politike v besedah, no. In zdaj, če pomislimo malo za nazaj, koliko političnih afer se je rodilo iz tega, da se je nekdo neprimerno izrazil, nerodno izrazil, bil preveč agresiven v svojih izjavah. Besede nikoli niso samo besede. Besede, ko so izrečene, imajo svojo moč, zato moramo biti z njimi previdni. Že v začetku, v uvodu sem omenila to brezmejnost knjige, ne? Presega čas, prostor in jezik. In to tudi velja v kontekstu Slovencev v zamejstvu in po svetu. Knjiga ni le kulturni izraz, temveč tudi nosilka identitete. Kako knjiga pomaga Slovencem v zamejstvu? Izjemno res. Izjemno tudi kamorkoli gremo, ne samo v zamejstvu, tudi v svet, recimo tudi čez ocean, recimo v Združene države Amerike, v Argentino, si zelo želijo knjig, zelo si želijo slovenskih kulturnih vsebin, želijo si sodobne knjižne produkcije, kar je nekaj, na kar se mi zdi, smo v preteklosti velikokrat pozabljali. Smo rekli, ja, si v Clevelandu pa imajo ogromno knjižnico, ampak treba je vedeti, da knjižnica z 60-70 let starimi knjigami, učitelju, ki želi enega 5-letnega otroka navdušiti za slovenski jezik, ne pomaga ravno veliko. Želijo si res imeti ta stik sodobno knjižno produkcijo, marsikdo pa še vedno ima doma knjigo, ki so jo njegovi stari starši ali prastari starši
pač z ladjo pripeljali v Kanado ali pa v ZDA kot najbolj čustven, najbolj močen spomin na dom, in ko to vidiš, je to res zelo, zelo ganljivo. No. Ampak mi, našim zamejcem in izseljencem, moramo v čim krajšem možnem času ponuditi neko prepoznavno, skupno, pregledno platformo digitaliziranih kulturnih vsebin v slovenskem jeziku, do katere bodo lahko dostopali vsi in ki jim bo na razpolago takoj, ker to se mi zdi, da je ključno za ohranjanje njihove identitete in pripadnosti. In spet tehnologija, ki omogoča dostop. Res, tehnologija res omogoča dostop. Tehnologija omogoča danes, da ne vem, je seveda vprašanje avtorskih pravic, financiranja, produkcijskih stroškov in tako naprej, ampak ne vem, se spomnim v klubu Drame, dokler je bila še Drama pač tu v centru, preden so se preselili, so imeli recimo večere, na katerih so bili posnetki starih predstav recimo. In to je bilo super, ne? Marsikdo se je to prišel ogledati. In jaz vem recimo, da tudi Slovenci po svetu bi z velikim veseljem recimo, na primer, spremljali aktualno slovensko gledališko produkcijo. Vse tehnične možnosti so, tako da o tem smo veliko razmišljali v zadnjih 4 letih. Nismo še tam, ampak mislim, da je to ena pomembna naloga za prihodnost. Morda še za konec, katero knjigo bi pa vi priporočili našim gledalcem, poslušalcem, katera se je vas posebej dotaknila? Sem prav razmišljala, jih je res toliko, da je težko eno zbrati. Jaz imam zelo rada sicer pač klasično fikcijo, literaturo, sem pač bralec romanov, ampak sem se odločila, da bom na to vprašanje odgovorila, glede na to, da je Kosovelovo leto, pri eni od slovenskih založb, ki ne bom imenovala, da ne bom delala reklame, je pod naslovom Pravica išla ena krasna zbirka najbolj prodornih, močnih, zanimivih, provokativnih misli Srečka Kosovela. To je v broširani izdaji, ena taka zelo tanka knjižica, ni strašna. Tudi ni draga, če jo kupite v knjigarni, pa tudi sposodite si jo lahko. In glede na to, da je Kosovelovo leto in glede na to, da živimo, kot sva rekli prejle, v enem času pač velikih političnih in družbenih sprememb, bi jaz priporočila res od srca to knjižico. Je ni treba niti prebrati kar naenkrat, tako vsak dan eno stran in je tako za razmislek. Hrana za razmislek, ja. Hrana za misli. Tako, ja. Najlepša hvala za vaše priporočilo, hvala tudi za pogovor, še veliko užitkov v branju. Državna sekretarka Vesna Humar, najlepša hvala. Hvala pa tudi vam, poslušalke in poslušalci. Želim vam, da si vzamete čas za knjigo, ker vsaka prebrana stran širi razumevanje sveta, hkrati pa branje izboljšuje spomin in zbranost, zmanjšuje stres ter pozitivno vpliva na duševno zdravje. Spremljate nas na vseh priljubljenih aplikacijah za podcaste in se slišimo in vidimo kmalu v naslednji epizodi.